misli definitivno ustvarjajo tvojo realnost. Problem je, da je 98% teh misli nezavednih. Potem pa obstaja tako imenovana življenjska sila, tok življenja, ki ti pride v nekem trenutku in te ustavi v tej rutini. Pokrovitelj oddaje je založba Primus. Moja gostja je Asja Širovnik-Moškon, avtorica knjige Kdo ustvarja mojo realnost, sicer pa tudi terapevtka, hipnoterapevtka in vse, v kar te je razvilo življenje. Asja, dobrodošla pri nas. Hvala. Ogromno opisov srečanj s tvojimi strankami oziroma klienti je notri, res se lahko v marsikom najdeš, kot da izvirajo pač vsi naši hakeljci, bom rekla, ali pa neke majhne blokade, da je to človeško, no, bom rekla. Da je to človeško, ampak zanimivo, da si se potopila v nezavedno. Kaj te je do tega vodilo, da raziskuješ nekaj, kar je tako nekje v ozadju, pa vendarle zelo močno vpliva na nas? Jaz pravzaprav iskreno rečeno že zelo zgodaj, že nekje pri 20 letih, ko sem imela psihologijo na Rimu kot predmet na fakulteti, sem se srečala z močjo nezavednega. Mislim, da je eden od mojih prvih pogovorov na to temo bil s profesor Luti, ki takrat je, to je dolgo časa nazaj, da sem bila stara 20 let, in takrat je postal popularen koncept, da tvoje misli vplivajo na tvojo realnost, da tvoje misli ustvarjajo tvoje izkušnje. In jaz sem šla seveda navdušena s knjigami, ki sem jih dobila v roke in prebrala preko poletja, jeseni na semestru psihologije, sprašati profesorico, če je to res. In mi je pogledala in je rekla, res je, tvoje misli definitivno ustvarjajo tvojo realnost. Problem je, da je 98% teh misli nezavednih. In to me je pustilo z večjimi vprašanji kot odgovor. Njen odgovor je za mene odprl neko ogromno Pandorino skrinjico, pravzaprav, kaj je potem tisto, kaj nas vodi. Ja. In to je bila zlata nit vseh mojih potem nadaljnjih izobraževanj, raziskovanj, ker skozi izobraževanje se lahko tudi raziskuje. In me je zanimalo. In potem v Bostonu, v Ameriki, smo pri psihoanalizi, jaz sem šla naprej na psihoanalizo, raziskovali nezavedno. In globlje, ko raziskuješ človeka, bolj, ko želiš razumeti, kaj je tisto, kar je v človeku, kar človeka vodi, bolj jasno ti postane, da človeka vodi njegova podzavest. In to ne postane tebi kot terapevtu jasno, to je raziskovala literatura in znanost. In tudi pravzaprav znanje, ki smo ga imeli 20 let nazaj, pa to znanje, ki ga imamo danes, govorim zdaj na zahodu z raziskavami in v psihologiji, je še globlje raziskalo delovanje nezavednega in se je razširil pojem, kaj je pravzaprav v človeku, kar vpliva na človeka. A smo mi zdaj zavestni ali ne? V tem trenutku ravno sem pomislila, zdaj sva zavestni. Ampak ko vozimo avto, ko pridemo domov, ko kuhamo, ko imamo vsakodnevne pogovore, kadarkoli smo v rutini, nismo zavestni, ampak to delamo po mehanizmu, avtomatizmu. In ljudje večino časa preživimo v avtomatizmih, pri učenih avtomatizmih, po priučenih vzgibih in dejansko ne ustavimo. Tudi naše reakcije, posledice naših reakcij so vse avtomatizmi. Vse. Celo naše preference, stvari, za katere smo prepričani, da jih imamo radi, najljubši kraj, kamor greš na počitnice in potem vsako leto greš podobno. Ja. To so vse avtomatizmi. Ljudje redko kdaj počnemo stvari, ki jih še nikoli prej nismo naredili. Ja. Torej, zavestni del je tisti aspekt tebe, ki se ustavi v prostoru in času in si izbere reakcijo, izbere misel, izbere dejanje in izbere besede. In kako potem lahko... Tega je malo. Seveda, ker živimo tako hitro. Tako hitro. In tako navajeno. Tako navajeno. In to, kar je navajeno, so podzavestni vzgibi. To so vse programi, ki so se nam naložili v podzavest in so vse press play, avtomatizmi. In če človek preživi življenje lepo 80-90 let na tak način, se pravi pod avtomatizmi, živi pravzaprav čisto lepo po tvoje ali ne? Ravno o tem pišem v knjigi, da človek si lahko želi. Vsak od nas si želi, ljudje imamo, pravzaprav vsi govorimo, ja, sprememba je krasna, sprememba je fajn, da imamo imeti spremembe v življenju, ampak v resnici v človekovi strukturi, v človekovi psihi je odpor do spremembe. Vsi imamo radi status quo, ne maramo spremembe, všeč nam je. Misliš, da vsak človek ali obstaja tip človeka, ki pa res ne mara navad, rutine in se bo zavestno ves čas podajal v avanture? So tudi taki ljudje, v manjšem procentu. Ampak večina ljudi se počuti varno v rutini, kar je logično. To je normalno. Tudi otrok potrebuje rutino, da se počuti varno.
Torej, rutina je človeku lahko, ampak ni pa zagotovilo. In tukaj pišemo v svoji knjigi na začetku. Ni zagotovilo o tem, da se ti v življenju nič nepredvidenega ne bo spremenilo ali zgodilo. No, ampak saj tudi rutini, če si mi vdajamo ves čas rutini, bomo ves čas se recimo borili z istimi stvarmi, vdajali s istim strahovom, imeli stalne razprtije recimo, ne vem, s človekom, ker pravzaprav to je rutina in ti vidiš zakonske pare, ki so poročeni 40 let in se vsak dan kregajo, na isti način, na isto temo, z istimi besedami in z istimi stavki. 40 let. In temu ljudje rečejo zaciklenost. Ja. Včasih dobim kak mail ali pa klic, ko rečejo ljudje, zaciklena sem, ali pa se jim ponavljajo odnosi, ali pa na enak način se razhajajo v odnosih. Ampak v vsakem primeru se ljudje v svojih rutinah, tudi če so neprijetne, počutijo varne, zaradi tega, ker so jim znane. Potem pa obstaja tako imenovana življenjska sila, tok življenja, ki ti pride v nekem trenutku in te ustavi v tej rutini in te prisili, da se prilagodiš oziroma da prepoznaš, da je v tvoje življenje prišla sprememba. In kolikor zavestno lahko celo razumeš, da je to dobro zate, se ti bo celo tvoja psihološka struktura upirala tej spremembi, ker se ljudje varno počutimo v rutinah. Ampak v rutinah ni napredka, ni evolucije. Pravzaprav, če preveč pretirano ostaja vse isto, pride lahko do stagnacije. To je pa obratno od napredka. Torej, pomembno je, da si v življenju, ko pride do spremembe, ko nas življenje, ko nam odpre vrata, ko nas potisne skozi vrata v terra incognito, v neznano področje, da takrat globoko zajamemo sapo in lahko nas je strah, lahko smo nesigurni, ampak da si dovolimo, da se prilagodimo na spremembo, da rastemo skozi to spremembo in da raziščemo tisto v svoji podzavesti, kar nas na tej točki blokira in kar zdaj pa neha, zdaj pa ta stvar več nima funkcije. Zdaj pa ne potrebujemo več teh programov ali teh prepričanj. Ja, zanimivo, kako dostopaš recimo preko pogovora s svojo klientko ali klientom, na kakšen način dostopaš do tega, da odpiraš ta vrata, ne, podzavesti in se s tem sproščajo in potem tisti problem, s katerim nekdo k tebi pride, nekako zvodeni, bom rekla, ali pa se sprosti. To se pravi, en pogovor, človeški, globok, iskren, prodoren, bom rekla, pogumen pogovor lahko naredi veliko. Lahko odpre vrata, lahko nas ustavi in nam pomaga, da se ozavestimo. Da v nekem trenutku spoznamo. Mislim, da je en ključen moment, ko ljudje se včasih počutijo krive. Krive zato, ker imajo disfunkcionalen zakon, ali zato, ker se ne morejo izvleči ven iz cikličnih odnosov, ali ker vsako službo, kamor grejo, imajo težavne odnose s šefom, kakorkoli. Počutijo se krive v smislu, nič mi ne uspe, ali ta del ne znam, ali ne obvladam. V trenutku, ko ti razumeš, da to nisi ti, da to ni tvoj avtentični jaz, da to nisi resnično ti, ampak da so to tvoji programi, pride do dveh pomembnih možnosti, odprejo se ti dvoje vrat. Prva so vrata za spremembo. Če torej jaz nisem moji programi, če jaz nisem moja podzavestna prepričanja, to pomeni, da jih lahko spremenim. In tukaj je prava svoboda. To pomeni, da jaz lahko spremenim svoje podzavestno prepričanje. Ta drugo, kar se zgodi v tem trenutku, je, da se osvobodimo občutka krivde. Torej, če jaz nisem jezen človek, ampak imam program, v katerem se hitro aktivira sprožilec za jezo, pride do disasociacije, pomeni, da jaz nisem ta jeza in potem se jaz osvobodim občutka krivde in tam se naredi prostor za spremembo. Tako da dober pogovor je prvi nivo, je osnova. Ja. Seveda pa je tukaj še več, veliko več, kar lahko naredimo. Tu se postavlja vprašanje, zakaj pravzaprav pogovor ne povzroči nekih res večjih sprememb. Ker ti imaš pogovor z nekom, pa se recimo takrat olajšaš, nekaj dogovoriš, čez en teden si pa ti spet v tem istem. Kaj je tu? Pa se odločiš, da se boš spremenil, se odločiš, da se bo ona spremenila, da se bo to spremenilo, da se zamenja služba, se zamenja to, ampak še vedno nekje ta bistvo ostane. To je tista 2-3%, o katerih smo govorili naspram moči podzavesti. Torej, ti se lahko zavestno odločiš za spremembo pri sebi, ampak če ostane to na zavednem nivoju, če si bi predstavljali podzavest, se tudi v knjigi pravim, lahko si jo predstavljate kot torto in je zavest tista glazura na torti. Wow, to je pa res malo. Torej, ti se s tem 2% odločiš za spremembo, ampak znotraj podzavesti, znotraj tistega nezavednega dela sebe,
Imaš pa programe, prepričanja, ki so bila funkcionalna nekje v tvoji preteklosti, ali so podedovana, ali preučena, ali iz prejšnjih življenj. Ali so lahko tudi iz prejšnjih življenj. Nekje na tvoji poti so ti tista stara prepričanja služila. Mi temu rečemo defense mechanism. Ali tebi ali pa tvojim prednikom, pravzaprav lahko, da tebi sploh ne več. Ne, ali pa tebi sploh več ne. Ampak danes, ko greš skozi ta vrata, ta ista prepričanja, ki so morda nekje v preteklosti rešile življenje, lahko tebe ubijajo. Ja. In to je tisti moment, v katerem se ozavestimo, ne moremo pa ustvariti spremembe samo z zavestjo. Potrebno je vstopiti v podzavest, dejansko priti do tam, kjer so zakodirani ti programi, zapisani, in jih osvoboditi tam, kjer se nahajajo. Jaz včasih dam primer, zelo tak racionalen primer kot s kompjuterjem. Ti moraš iti noter v sistem, da spremeniš programe. Ne moreš tega narediti na Windowsih. Moraš iti noter v sistem in dekodirati tiste programe ali pa celo umakniti viruse. Funkcionalne programe. Ja, ampak zato marsikdaj rabiš strokovno pomoč, no? Da ne bo človek mislil, da je vse tako preprosto, enostavno, zato obstaja strokovna pomoč. Se zato, da primer s kompjuterji, tudi sam redko kdaj si znamo popraviti ali pa ga reprogramirati, pa naložiti čisto nove programe, pa odstraniti stare. Redko kdo od nas to zna. Če pa si ti programer po izobrazbi in točno veš, kako se to dela, potem to znaš narediti. Ampak ja, greva še globje. Zakaj lahko en program, ki poganja podzavest, preživi stoletje ali celo več kot stoletje, ne da bi bil v tvojem jeziku deaktiviran oziroma sproščen. Recimo, medtem ko lahko, če neka stranka tebe obišče, en program se zaključi oziroma recimo tednu, dnevu, mesecu, kakorkoli. Določeni programi pa se vlečejo iz generacije v generacijo in morda čez 300 let se ta program. Govorim Saj lahko kar odgovoriš, če želiš. Ja. Ne, mislim, vem, o čem govoriš, ker si lahko obstajajo tako imenovani intrageneracijski programi, ki grejo intrageneracijsko, ki gre iz roda v rod, in velikokrat je za to odgovorna naša družba. Lahko se ti zgodi, da živiš v družbi, ki zagovarja določene programe. Določeni programi so lahko, da so družbeno podprti. Ne vem, vloga ženske v družbi. Naprimer, 300 let nazaj, naprimer, so ženske, če so delale svojo glavo ali pa če so bile zdravnice. Kdo so bile čarovnice? To so bile zdravnice, ki so zdravile z zelišči. In takrat se je te ženske, te zdravnice zažgalo. Ne? In potem gre iz generacije v generacijo lahko program, ne tega na glas govoriti, ni fino, da izraziš svoje mnenje, bodi tiho, to te bo dalo v težave. In morda je dejstvo, da v določeni kulturi ni zaželeno, da je ženska se popolnoma izraža. Zdaj v Sloveniji nam gre super, ampak recimo kakšne druge kulture. In potem pride do ene prelomnice, v kateri ta mlada punca ugotovi, da se želi iztrgati ven iz te družbene strukture. Ona ni dovolj samo, da zapusti svojo državo. Taka punca veliko dela na svojih podzavestnih programih. Kdo sem? Kje se lahko izražam? A si lahko izrazim svoje občutke in mnenje intuitivno? Se postavim zase? Kajti 300 let nazaj bi me to stalo glave. Danes se pa mora, in tukaj je pa potem pa pride v firmo, v tisti firmi pa, če ona dela in ne izrazi svojega mnenja, ne napreduje. Program, ki je deloval za njene prednice ali pa za njo, če je to bilo njeno prejšnjo življenje, v današnjem življenju, da si tiho, da si ne upaš izraziti svoje mnenje, da te je strah, kaj bodo drugi rekli, ta isti program lahko rata vzrok za tvoj, recimo, neuspeh, ker se potem ne upaš pokazati v firmi svojega napredka ali pa ti drugi jemljajo ideje, ker je tebe strah sebe izpostaviti. Isti program. Kako potem ti operiraš s temi pojmi, kot so recimo karma in usoda? Recimo to pa je nekaj, kar rečemo, to pa je še ostanek prejšnjih življenj. Nekdo ima, ne vem, karkoli hibo, ne vem, kako se pojasnjuje recimo, da nek otrok se mu nekaj zgodi, pa je dober, pa je njegova mama dobra, pa vse, ampak zakaj se mu zgodi nekaj hudega in potem pride tu beseda karma, recimo. Zdaj, kadar se otrokom zgodi nekaj hudega, jaz ponavadi iz mojega dela, iz mojih raziskav ne bi govorila, lahko je karma, lahko je, ampak karma ljudje še vedno razumejo kot kazen. Karma ni kazen. Karma je akcija in reakcija. Je tok energije v dve smeri. Torej, dokler živiš na zemlji, si v toku karme. Tukaj se ne da. Zdaj,
pri tem, če smo vzeli ta primer z otroci, načeloma ugotovimo, da je namen, treba je pogledati, kaj je namen tega. Recimo, sem imela veliko primerov, da ženska ima izkušnjo, da je otrok imel težave in mi pove, da je skozi to ona in njen partner, da sta zrasla, da sta se razvila in da je ta težava, ki je otrok imel, pravzaprav darilo, da je ta duša, ta otrok, prevzela na sebe, da bo vzela to težko usodo in da bo s to izkušnjo obogatila svoje starše za ljubezen, za sočutnost. Pa kdaj se je ta duša to prevzela? Še preden se je rodila? Ja, še predno se je rodila. Še predno se je rodila. To ni na zavedni ravni, da bi rekel, otrok 3 leta star. Ne. Duša predno pride na zemljo, vsaka duša si pogleda svoj, temu rečemo knjigo življenja, življenjski plan. Nismo žrtev svoje usode. Izberemo si to, kar bomo doživeli. In potem malo pozabimo. Potem gremo v amnezijo, hkrati pa ljudje vsi imamo možnost, da pridemo ven iz te amnezije. Lahko se enim se ljudem spontano déjà vu, prebliski, sanje, uvidi, duhovna regresija ti dejansko pomaga oživeti tvoje praspomine na to, kdo si, od kje prihajaš in zakaj si pravzaprav, kaj je namen tega življenja. Je pa še to bom dodala, ko že govorimo o usodi. Lahko se tudi zgodi, da imaš usodo, ki si jo izbereš kot duša in potem prideš v to telo, doživiš amnezijo, to je ponavadi pri mlajših dušah, ki težje obvladajo svoj intelekt in telo, in v tej amneziji pozabiš na usodo, ki si jo izbral. Namesto, da greš po tej poti, greš v drugo smer. In če te življenje ljubi, kar te bo ustavljalo in vračalo na tvojo pot. Veš to, zdaj se mi je porodilo vprašanje. Si strokovnjakinja, raziskovalka, avtorica, terapevtka, nekako živela si v Ameriki, živela si na Tajskem, živela si na Novi Zelandiji, otroštvo preživela od 7. leta ali kako že dalje. Na Nizozemskem. Ali kdaj, ker je človeško se ali motiti ali domti, ali kdaj podvomiš, kaj pa če nič od tega ni res? Ne morem podvomiti, ker imam vsak dan nove dokaze, da je to res. Ja. To je tako, kot če bi nekdo podvomil v gravitacijo. Dobro, se pravi, lahko dvomiš v gravitacijo, ampak dejstvo je, da stojiš na zemlji. Torej, kar se mene tiče, dejansko vsak dan imam primerov, v katerih na moji točki, ko si že tako daleč kot jaz, dejansko lahko z nekom sedim in opazim, kako njegovi podzavestni programi funkcionirajo in ga vodijo. To je že tako, da si avtomehanik in razumeš, bremze so šle. Tukaj nehaš se spraševati, a je to avto in a ima avto kolesje in vezo. Tega se več ne sprašuješ, ker si že tako noter v tej mehaniki, da jo razumeš in non-stop opazuješ delovanje tega. Veš, ja. Tako da, zato, ker da smo v 21, da smo, veš, leta 2021 proti koncu gremo in da še vedno polovica gostov, ki pride in se usede na to sedežno garnituro, ne verjame v usodo. Recimo rečejo, ne, to ne obstaja, vse smo sami. Kako je to možno? Zato potem je čisto upravičljivo to moje vprašanje, ki sem ti ga povedala. Kako razumem, sama, ko sem bila veliko mlajša, predvsem, ker so marsikakšne stvari neotipljive. Ko greš v nezavedno, to je vse neotipljivo, nimaš konkretnega, oprijemljivega. Zato, kako ločiti med domišljijo? Pa ni to tako. Podzavest je izjemno otipljiva. Njeno delovanje je izjemno pred nami. Če ima nekdo fobijo pred globoko vodo, je zelo otipljivo to, da si ta oseba, če pride do kolen v globoko vodo, kolapsirajo njene mišice, ne more zaplavati, začuti strah in napad panike. Tukaj ni skrivnosti, tukaj ni nobenega domišljijskega sveta. To je dejstvo. In dejstvo je, da če z to osebo najdemo vzrok znotraj njene podzavesti, ki se ga zavestno ne spomni. Rečem, imaš kakršenkoli spomin, da je bilo karkoli v tvoji preteklosti, kjer si bila v nevarnosti v globoki vodi. In to si ba reče, pa ne. Odkar se spomnim, me je strah v globoki vodi. Okay. In potem v podzavesti najdeva dogodek, ko je stara 4 leta in se s sankami spušča po hribu in
in pade v zaledenelo jezerce, s sankami ga prebije, zaveže se ji okoli noge špaga in jo vleče navzdol, stara je 4 leta. Torej ona skoraj utopi sredi zime v mrzli vodi. Logično, da njeno telo reagira na globoko vodo z paničnim strahom za svoje življenje. In tudi logično po psihologiji je, da je to izbrisal njen spomin, ker mi, da lahko funkcioniramo, moramo pozabiti zavestno na vse svoje travme, ker potrebujemo energijo za vsakodnevno življenje. Ampak, ko se najde v podobni situaciji, njeno telo reče alarm, umrla boš. In to je lahko potem v bazenu, ker podzavest ne razlikuje peč med. In to je dejstvo, tukaj ni domišljije. Ko mi dve ta spomin najdeva in ko ga deaktivirava, ko osvobodiva ta strah in adrenalin, ki se je zaklenil v telo, ko to psihosomatsko zapusti njeno telo, fizično telo, torej tukaj ne delamo z domišljijo, delamo z mišicami v telesu, delamo s sproščanjem strahu. In potem mi napiše, zdaj sem pa lahko plavala v bazenu, prej pa ni mogla iti na avion, ker je od spodaj globoka voda. Tukaj ni domišljije. Tukaj ni Zdaj, ko govorimo o višjih stvarih, kot je duhovni vodnik. Duhovni vodnik ali prejšnje življenje, recimo. Prejšnje življenje, tam lahko rečeš, dejstvo je, da je tukaj težje otipati. In jaz sem skeptik, vedno sem bila skeptik. Torej ne nekdo, ki ne verjame, to ni skeptik. Nekdo, ki vse da pod vprašanje in ki vsako stvar razišče. In glede na to, da jaz sem išla iz zahodnega sistema, kjer te naučijo, da za vsako stvar moraš imeti dokaze, je točno to zlata nit mojega raziskovalnega dela. Iščem brez prepričanja, da verjamem v ali ne verjamem v, ker to je že opredeljenost. Skeptik ostaja v zlati sredini, ne verjame, ampak raziskuje. In na ta način si lahko odprt. In tudi ne prizadene me, če bi kakšna teza bila bi se dokazalo, da ni prav, ker potem je lahko nekaj drugega, torej odprta sem. Ampak kar sem ugotovila na lastnem delu, pa z mojimi kolegi, ko pride do recimo stvari, kot je spomin iz prejšnjega življenja, pa lahko to damo kot skeptiki, lahko rečemo, ali je to zakodiran spomin od mojih prednikov, ali sem to dejansko jaz, pa pustimo to odprto za raziskave, na katerih zelo intenzivno delam, kje je moja duša in kje so moji predniki, tenka linija, zelo povezano. Ampak tisto, kar smo našli, recimo, so zgodbe, ko nekdo zna jezik, tudi meni se je zgodilo, zna jezik, zna narečje stare angleščine iz 15. stoletja. Ja, to opisuješ tudi v knjigi, recimo, ko si peljala v hipnozo pravzaprav nekega kolega, ki ga danes ni več na tem svetu, in on je začel pripovedovati v drugem jeziku. V škotskem narečju in si rečeš, kako ga zna, ker poznaš to osebo in ga ne pozna. Ali pa, ker sem imela drugo osebo, ki je govorila res v stari angleščini, bila je čarovnica za časa Arturja. In na enem nivoju rečeš, to meni deluje kot domišljija. Potem zastavljaš, zato tudi moraš biti skeptik, zastavljaš vprašanja, na katera veš, da ta oseba logično ne bo mogla odgovoriti, ker jih ne pozna odgovorov. In potem dobim te odgovore in sem šla raziskovati skozi zgodovino. In dejansko dala mi je recept, ki sem ga najdla iz leta 1400 in še nekaj v Angliji kot tisto jed tistega časa. Kako oseba, ki ne bere knjig iz tistega obdobja in ne mara zgodovine in ne zna stare angleščine, lahko to ve, seveda. Potem obstaja veliko teorij. Morda je padla v polje, kjer se ta zavest nahaja, pa je to skanalizirala. Morda je to njena osebna pot. Torej, kako pri prejšnjem življenju vem, to je res njegovo prejšnje življenje. Ko je vpliv tega prejšnjega življenja tako močan na to življenje, da dejansko vpliva na to osebo. In takrat rečeš, ok, tukaj se pa res vleče nit. Ni se samo povezala s poljem in potegnila informacije, ampak vidiš karakteristike, ki so se razvile v tej osebi, v tistem življenju, kako so se prenesle v to življenje. In potem spet, zakaj bi to raziskovali? Kako mi služijo te aktivirana znanja ali te karakteristike, ali pa kako me blokirajo v tem življenju. In tu govorimo potem o evoluciji duše. Zakaj je sploh smiselno poznati to, se s tem ukvarjati, se tega zavedati, ker dejansko tu smo tudi že na sferi usode naših talentov, kaj prinašamo na ta svet, kaj mu dajemo. Konec koncev tu govorimo o nekaterih ljudeh, ki so, bom rekla, revolucionarji, zato ker, ali pa, bom rekla, napredni raziskovalci, zato ker enostavno njihove izkušnje so toliko bogatejše, če je živel toliko
časa, je pridobil takšne izkušnje, lahko pač Ja, se to. nekako tako je. Če bi dala metaforično, tako kot je za nas en dan v celem življenju, pač en dan, ki se ga morda čez 20 let ne spomnimo, kaj sem delala na današnji dan pred 20 leti, tako je eno življenje en dan za dušo. Ja. In ko to nekako vidimo v tej perspektivi, rečemo, ok, razumem. In dejstvo je, več ko imaš mileagea, več ko imaš izkušenj kot duša, bolj razumeš celotno konstrukcijo vesolja in tega življenja, večja je tvoja želja potem, da doprineseš, da dajaš, da imaš namen v tem življenju. Bolj ko je razvita duša, manj je obsedena s kaj jaz lahko imam, ker se nekje začne ta prav spomin, da denarja ne odneseš v naslednje življenje, dejanja, zavest, znanje pa lahko preneseš. In tukaj imaš druge ambicije, bolj ko si razvita duša. Zelo zanimivo, Asja. Mislim, da bova še drugi del enkrat naredili. Hvala ti za ta pogovor. Hvala za povabilo za ta pogovor. Moja gostja je bila Asja Širovnik Moškon, avtorica zanimive knjige Kdo ustvarja mojo realnost.